Spoštovane članice in člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Leto je naokoli in veseli smo, da lahko v naši in vaši zbornici ponovno čestitamo ob rojstnem dnevu, tokrat že 43. Veseli smo tudi, da nas je čas pandemije, ki je sprva tako močno zarezal vsak dan, nas vseh le še močneje povezal, da se naše partnerstvo krepi in da ostajamo oziroma postajamo vaša prva izbira pri vsakodnevnih izzivih ter seveda tudi pri proslavljanju vaših in naših zmag in dosežkov. Ob 43. rojstnem dnevu naše zbornice se želimo pokloniti vam, spoštovane članice in člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije, ter se vam zahvaliti za partnerstvo, za zaupanje, za sodelovanje. V veliko čast mi je, da lahko v ta namen k uvodni besedi povabim gospoda magistra Aleša Kantarutija, generalnega direktorja Gospodarske zbornice Slovenije. Gospod Kantaruti, izvolite, beseda je vaša. Spoštovani člani zbornice osrednje slovenske regije, dovolite mi, da vam ob vašem rojstnem dnevu zaželim vse najboljše in uspešno delo tudi v prihodnje. Več kot 1100 vas je, kar predstavlja pomemben del naše družine, ki rečemo Gospodarska zbornica Slovenije. Veliko veselje mi je, ko vidim, koliko aktivnosti izvajate na vaši zbornici, koliko sekcij, koliko združenj aktivno deluje in koliko prispevate k temu, kar se trudimo v okviru Gospodarske zbornice Slovenije, torej da smo res glas slovenskega gospodarstva. Kar počnete, so aktualne stvari, ki pomembno prispevajo k nadaljnemu razvoju tako poslovnega okolja v Sloveniji, kot tudi samih podjetij, torej vas. Digitalizacija, zeleni prehod, vse to so teme, ki jih naslavljate tudi pri vas z vašim delom, pomembno prispevate k temu, da se krepi zavedanje o novih trendih, o trendih, ki prihajajo tudi v slovensko gospodarstvo. Recimo, pomen kadrov, pomen novih tehnologij. Vsega, kar je pomembno za to, da se tudi regijsko Slovenija enakomerno razvija. Ob tej priložnosti bi se iskreno zahvalil tudi direktorici zbornice, pa predsedniku, ki mislim, da modro vodita in peljeta po pravi poti regijsko zbornico. Jaz vidim vašo zbornico kot pomemben člen v, kot rečeno, naši družini Gospodarske zbornice Slovenije in kot tako seveda vam želim vse najboljše in vselej ponujemo tudi vso podporo skupnih nalog, ki delujejo v okviru zbornice v upanju, da bomo skupaj ustvarili še številne dobre zgodbe, zgodbe, v katerih boste vključeni tudi vi, spoštovani člani. Vam želim še enkrat vse najboljše ob vašem rojstnem dnevu. Hvala lepa, gospod Kantaruti, za vse te informacije, vzpodbudne besede in seveda čestitke. Preden se prepustimo rojstnodnevni zabavi, pa je prav, tako kot je ob takšnih priložnostih že v navadi, da naši zbornici zapojemo vse najboljše. In zato so poskrbeli nihče drug kot prvi obrazi regijskih zbornic pri Gospodarski zbornici Slovenije. Direktorica Severno-Primorske zbornice, direktorji regijskih zbornic Posavja, Dolenjske in Bele krajine, Savinsko-Šaleške in Prekmurske regije, pa direktor Centra za poslovno usposabljanje pri Gospodarski zbornici Slovenije, ter seveda direktorica Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Pa prisluhnimo tej srčni in spontani izvedbi. Vse najboljše za te, vse najboljše za te, vse najboljše jaz za zor, vse najboljše za te. Tako je, vse najboljše Gospodarski zbornici Slovenije, zbornici osrednje slovenske regije in seveda hvala lepa direktoricama in direktorjem za to zanosom zapeto rojstnodnevno pesem. To seveda ne pomeni, da ostalih 7 direktorjev in direktoric od 13, kolikor jih zastopa regijsko gospodarstvo celotne Slovenije pod okriljem Gospodarske zbornice Slovenije, naši osrednji slovenski zbornici ne čestita, kajti seveda jim svoje pevske sposobnosti pa bodo morda preizkusili že prihodnje leto.
No, zdaj bi morala k besedi povabiti predsednika Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije, gospoda Andreja Božiča, ki pa je žal zbolel, zato bom njegove misli, ki jih je želel deliti danes tule z vami, prebrala kar sama. Spoštovane članice in člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Ob rojstnem dnevu zbornice želim tudi sam čestitati in predvsem vam, saj brez vašega zaupanja, vašega prepričanja, da lahko skupaj okrepimo osrednjo slovensko regijo kot kraj za današnje in prihodne uspehe gospodarstva, ne bi mogli tvoriti vseh vsebin, ki jih z vami danes in za vas ustvarjamo. Le povezano, družbeno in tudi do sebe odgovorno gospodarstvo srednje slovenske regije se lahko spopade z novimi izzivi, ki nam jih nepričakovano, tako rekoč vsak dan, prinaša nova realnost. Tudi brez te realnosti bi imeli veliko izzivov, pa vendarle verjamemo, da s potencialom, ki ga predstavljamo vsi gospodarstveniki, člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije, lahko okrepimo energetsko vzdržnost, okolju prijazno mobilnost, skozi digitalizacijo, robotizacijo ohranimo delovna mesta in tako vsaj delno nadomestimo manko delovne sile. Uvedemo nove poslovne procese, poslovne modele, dvignemo poslovno etiko in odgovornost, poskrbimo za prenos kompetenc starejše izkušene delovne sile na mlajše, saj bomo tako na eni strani krepili dodano vrednost na zaposlenega znotraj našega podjetja, na drugi strani pa bomo krepili dodano vrednost za našo regijo, naše okolje, kjer živimo. S povezovanjem tako v gospodarski krog, kot tudi z institucijami znanja, bomo skozi inovativnost, kreativnost in raziskovanje novega dosegli lažji prehod v zeleno ekonomijo, kjer bodo dobavne verige zagotavljale trajnost in krožno gospodarstvo nas bo dvignilo v zavedanju pomena manj je več za dobrobit ohranjanja ključnih vsebin danes za jutri. Spoštovani člani, spoštovane članice Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Še enkrat čestitke za naš skupni rojstni dan. Ostanite gospodarsko in družbeno odgovorni, etični, inovativni, kreativni, povezovalni, sodelovalni ter svobodni v kreiranju dodane vrednosti za blaginjo in zdravje vseh nas. Hvala lepa gospodu Božiču, ki danes torej žal zaradi bolezni ni mogel biti z nami. Prepričana sem, da bi se gospod Božič strinjal z menoj, da vse te vizije skozi usmeritve in aktivnosti, ki jih združuje kot predsednik še z ostalimi člani upravnega odbora zbornice, ne bi bilo, če ne bi slišali glas tako mikro, malih kot srednje velikih in velikih podjetij. Vsa ta mavrica gospodarskih subjektov zastopanih skozi zbornico osrednje slovenske regije, tvori in ustvarjam poslovno okolje danes, tukaj in zdaj, za jutri in za prihodnost. Hvala lepa tako vam, gospod Božič, torej gospod predsednik zbornice, kot tudi članom upravnega odbora. Brez predane, zanesene in strokovne ekipe zbornice osrednje slovenske regije, vse to gotovo ne bi bilo mogoče. In tudi zato zdaj z velikim veseljem pozdravljam in besedo predajam gospe magistri Marijani Maj, direktorici zbornice osrednje slovenske regije pri Gospodarski zbornici Slovenije. Gospa Majerič, prosim, beseda je vaša. Spoštovane članice in člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Obletnice so vselej priložnost, da se dotaknemo tega, kar je bilo storjenega v preteklem letu in verjamem, da bomo s tem pogledom v vas spodbudili ponos, da ste del zbornične tradicije. Zaposleni v GZS ZORH smo iskreno hvaležni, da vas je vedno več, ki praktično dnevno uporabljate članstvo v GZS zbornici osrednje slovenske regije in da smo znotraj vašega poslovanja in poslovnih procesov dobili mesto vsestranskega strokovnega partnerja s terena, na katerega se lahko vselej obrnete. Torej hvala vam, da ob vaših izzivih najprej pomislite na nas in da postajamo vaša prva izbira za pomoč. Seveda pa hvala tudi za to, da smo prav tako prva izbira, ko delite vsebine vašega uspeha, nagrad izjemnih dosežkov, ki jih lahko na to ponosno preneseno naprej do ostalih članov velike družine GZS. Veliko je bilo storjenega, ponujenega vam članov,
ki vas je v družini zbornice osrednje slovenske regije znotraj GZS več kot 1100. Vsak od vas ima svojo barvo. Vsi skupaj pa kot svetlice v rojstnodnevnem šopku tvorite GZS Zor. To pisano paleto barv, potreb, želja, izzivov ni vselej lahko dati na en skupni imenovalec. Zato skupaj z vami, spoštovani člani, članice, odpiramo delovne skupine, sekcije, celo novo zbornico smo ustanovili. Dan GZS zbornice osrednje slovenske regije je že tradicionalno srečanje, ki ga z glasbo, ki nas povezuje v en glas, okronamo pregled članstva skozi kategorije, povezane z leti našega soustvarjanja osrednjega slovenskega gospodarstva. To smo storili lani in to bomo storili tudi letos. Seveda, iskreno upamo, da je to zadnjič, ko dan GZS Zor organiziramo preko spleta. Danes nimamo priložnosti, da se srečamo v živo, da se še bolje spoznamo in povežemo. Zato pa vas vljudno vabim, da izkoristimo priložnost za srečanje v živo 23. marca na Brdu pri Kranju in zato vas še enkrat vljudno vabim na 16. vrh slovenskega gospodarstva. V leto 2021 v nadaljevalnem času epidemije COVID-19 smo za članska podjetja, ki ste izrazila interes, organizirali cepljenje z mobilnimi enotami zdravstvenih ustanov znotraj vaših delovnih sredin. Pri tem smo spoštovali različna mnenja in stališča svojega članstva ter vaše želje. Za vami in za vas smo tudi o pomoči evropskih zbornic in tudi evropske zbornice Eurochambers kreirali predloge za protikoronske pakete. Odločitve o ukrepih za pomoč gospodarstvu so bile izključno v domeni vlade. Čeravno ste nekateri tudi v primerih obupa pričakovali, da ima to moč GZS. Žal je nima. Pač pa smo bili v teh postopkih konstruktiven in vztrajen sogovornik v relaciji do vlade in drugih ustanov, vse zato, da bi bilo gospodarstvo slišano in upoštevano. Članom smo proaktivno podajali vse ključne informacije, izvajali smo svetovanja, ki so se dotaknila tako vaših dejavnosti kot tudi ekonomsko-socialnega dialoga. Izobraževali smo, organizirali podjetniške zajtrke, skozi projekt LAS pa smo s partnerjema Cene Štupar in Inštitutom AJA izvedli podjetniško akademijo. Tudi zahvale smo vam izrekali, spoštovani naši zvesti zborničari in zborničarke, ob upokojitvah in ob prehodu na nove poslovne poti. Na eni strani smo preko tiskanih medijev prihajali do vas z gospodarskimi temami, aktivnostmi, zgodbami, po drugi strani pa smo skozi ta kanal delili tudi vaše zgodbe, dobre prakse, izjemnost, humanitarnost, družbeno odgovornost, pomoč zdravstvu in še bi lahko naštevali. Tudi analize 31 občin znotraj ZOR regije smo upravljali in o rezultatih ter predlogih razpravljali tako z župani občin, kot tudi ožjo in širšo javnost skozi prezenco tako na radio, kot televiziji in vsemi ostalimi mediji. Tudi za vsebine pomembne za ohranjanje delovne storilnosti in vitalnosti delovne sile za bolj zdravo in vzdržno gospodarstvo smo v sekciji za fitness, rekreacijo in regeneracijo izdali publikacijo za boljše razumevanje pomena in vsebin te industrije. Soorganizatorstvo za verigo zdravja pod taktirko gospe Uršole Majce pa smo promovirali zdravje na delovnem mestu. Že tradicionalno smo večino časa usmerjali v spodbujanje inovativnosti, kreativnosti in s tem tudi nagrajevali najboljše v družbi našega resornega ministrstva, to je Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo MGRT-ja ter njihove javne agencije za spodbujanje podjetništva, internacionalizacije, tujih investicij in tehnologij Spirita. Zato izkoriščam ta trenutek in vas vljudno vabim, da prijavite svoje inovacije. Z vašo prijavo ne dvigujete le lastno prepoznavnost tako v regijskem kot tudi nacionalnem okolju, ampak vam prijava prinaša dodatne točke pri številnih razpisih, ki jih novo kohezijsko obdobje ponuja podjetjem. 17.3. ob 13. uri pripravljamo za vas tudi webinar na temo razpisa za inovacije.
Krati smo že tradicionalno, kar je v GZS in tudi ostale panožne in regijske zbornice prinesla gospa Marta Turk, bivša direktorica GZS Zor, pionirka ženskega podjetništva v Sloveniji, promovirali žensko podjetništvo in aktivno pomagali ženskam začetnicam tudi skozi vključenost v izobraževalni program za ženske podprt strani MGRT-ja in javne agencije Spirit, preko točke Spot, katere strokovni svetovalec je tudi sodelavec znotraj GZS Zor tima, zvesti GZS-jec gospod Igor Vrhovec. Če nadaljujemo, večina naših aktivnosti je bila usmerjena na področje mikro in malega podjetništva. Aktivni in povezovalni smo bili tudi z večjimi podjetji, bankami, zavarovalnicami. Hkrati smo preko slovensko-kitajskega poslovnega sveta odigrali pomembno vlogo na področju gospodarskih aktivnosti slovenskih podjetij na Kitajskem in zgledom aktivnega izvršilnega odbora pod taktirko predsednika gospoda Žige Vavpotiča ter večkrat proaktivne generalne sekretarke naše sodelavke, magistre, kmalo tudi doktorice, Nine Pejić odigrali ključno funkcijo povezovalca in strokovnega partnerja tako gospodarstvo kot tudi slovenskemu veleposlaništvu na Kitajskem v Pekingu pod taktirko veleposlanice magistre Alenke Suhadolnik in njene gospodarske svetovalke gospe Teje Pirih ter seveda v Šanghaju vodje slovenskega konzulata magistre Mire Lesjak. Kot vidite, je osrednja slovenska gazela, naš izjemni član EKVB, postala tudi nacionalna gazela leta 2021, na katerega smo še posebej ponosni. Kot veste, je GZS za vsemi svojimi 25 panožnimi kot tudi 13 regijskimi zbornicami baza strokovnjakov za vsa možna področja vezana na gospodarski vidik. Zato smo na tej osnovi tudi del številnih strokovnih posvetov, člani številnih ključnih svetov odborov tako doma kot tujini. Tudi po tej poti želimo ozaveščati o pomenu slovenskega gospodarstva, pomenu regijskega gospodarstva, saj brez njega ni in ne more biti podbude za pridobivanje infrastrukture, zdravstva, šolstva, kulture in lahko še naprej naštevam. In za konec, pri spodbujanju regionalnega razvoja, kar je naša čast in obljuba vam, dragi člani in članice, smo v spredje postavili investicijsko platformo, s katero imamo popisane investicije. Investicijska platforma je za nas osnova za usmerjanje politik, razpisov, programov, ukrepov znotraj kohezijskih in tudi različnih nacionalnih finančnih programov. Člane, ki se ukvarjate s prijavo na EU sredstva, smo združili v bazo, ki bo na voljo torej vsem članom GZS in tudi GZS Zor. Trajnostni in zeleni prehod, energetska vzdržnost, krožno gospodarstvo in tudi tvorjenje lokalnih verig vrednosti, vse oblike mobilnosti, družbena in okoljska odgovornost, ki temelji na digitalizaciji, kadri in podpornem okolju za gospodarstvo, v katerega sodi tudi zbornica, pa so prioritete tudi letošnjega leta. Iskreno, s tem, ko smo dnevno v kontaktu z vami, se zavedamo, da je gospodarstvo v obdobju polnem izzivu. COVID je naluknil gospodarstvo, kar prihaja in kar že doživljamo ta trenutek, pa je preizkušnja za vse nas. Zaupam, da bomo še naprej ostali povezani, da boste še naprej imeli GZS zbornico srednje slovenske regije za svojega gospodarskega partnerja. Smo pa tudi v času preizkušnje, ali bomo povezani delovali skupaj naprej in v poslanstvu srednje slovenske zbornice ohranili to gospodarsko moč. Verjamem, da jo bomo, ker ste naši člani tudi naša moč. Drage članice, dragi člani GZS, GZS Zor, ob vašem in našem jubileju vam želim, da bo vaša pot pod mavričnih spoznanj, znanj, dejanj, partnerstev, uspehov in naj vse to vodi k temu, da se vaše poslanstvo manifestira tudi za našo vključenostjo in pomočjo. Ostanite poslovno in osebno zdravi. Naj ostanejo zdravi tudi vaši najbližji in sodelavci. Pa srečno.
Hvala lepa magistri Marjani Majerič za osvetlitev res pestre palete aktivnosti zbornice v preteklem letu in kot je že bilo izpostavljeno, drage članice in člani, prisrčno vabljeni, da se še aktivneje povežete z ekipo Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice Osrednje slovenske regije, da bodo prednostne naloge ujete v prvih treh inicijalkah, torej začetnicah imena zbornice Osrednje slovenske regije, z kot zaposleni, o kot okolje, ki vključuje regijsko gospodarsko okolje v povezavi z župani 31 občin, 25 iz Ljubljanske urbane regije in 6 iz jugovzhodne regije, ter seveda odgovornost do vzdržnega zelenega prehoda za ohranitev naše osrednje slovenske narave in regije zelene in modre, ter R kot rast v poslovanju skozi inovacije, internacionalizacijo in hkrati rast gospodarstva na vseh področjih poslovanja, kompetenc, rasti družbeno odgovornih podjetij skozi reprezentativni glas gospodarstva osrednje slovenske regije za še večjo povezanost v zaupanju in partnerstvu. Drage članice in člani, nekateri ste z nami že dolga leta, nekateri pa ste se nam pridružili šele pred kratkim. Vsak od nas pa si zasluži našo pozornost in našo zahvalo. V ta namen za vas v Gospodarski zbornici Slovenije, zbornici Osrednje slovenske regije, vsako leto pripravimo simbolična priznanja. Glede na dolžino članstva v Gospodarski zbornici Slovenije, zbornici Osrednje slovenske regije, imamo oblikovanih 7 kategorij članske lestvice. Te so kot pravljično število 7, saj je 7 kategorij, ki nas vodijo skozi čarobnost energetskih centrov, ki jih kvantna fizika imenuje tudi transformacijska energija. Ta transformacijska energija pa nosi tudi energijo odprtega komuniciranja, partnerskega odnosa za ustvarjanje zaupanja v svoje lastne delo in prihodnji poslovni svet. Vsak član Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice Osrednje slovenske regije, tako prinese nov zagon, nov veter in tudi novo barvo, ki daje naši zbornici moč mavrice. Da pa bo zahvala vam, spoštovane članice in člani, še bolj barvita, bodo z nami danes tudi glasbeni ustvarjalci iz Združenja SAZAS, enega od aktivnih članov Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice Osrednje slovenske regije. Tokrat so za nas pod taktirko gospoda Matjaža Zupana in direktorja Marcela Škerjanca izbrali 4 vokalne cvetove. 2 ženska in 2 moška, kot se seveda spodobi, bosta na naš virtualni oder najprej stopili ženski vokalistki. Tako, pa poglejmo prvo barvo, ki slika prvo kategorijo, to je mladi član, to je člane do 5 let članstva v zbornici Osrednje slovenske regije. Glasba, umetnost, dogodki in tudi pesništvo, pisateljstvo so, čeprav na prvi pogled se morda sliši malce nenavadno, del gospodarstva. In to del gospodarstva, ki svojo dimenzijo kreira in bogati naš vsak dan. Partnerstvo med člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice Osrednje slovenske regije in zbornico je kot partnerstvo med žensko in moškim. Vsak odnos prihaja z lastnimi željami, lastnimi predstavami, lastnimi vzorci, lastnim poslanstvom. Želje obeh strani pa se seveda lahko uresničijo takrat, ko spregovorimo, ko se slišimo, ko oziroma če se vživimo drug v drugega, si pomagamo, si stojimo ob strani, iščemo rešitve, kreiramo skupne trenutke, lepe in tudi tiste malo manj lepe, pa vendarle še ostajamo povezani v spoštljivem in ljubečem odnosu, ki s pogledom nazaj, ko se nekoč že malce v letih usedemo na klopco življenja in modrosti, pokaže, da je bilo to partnerstvo še kako vredno te skupne poti. Prav s tem namenom zdaj z velikim veseljem napovedujem Sašo Lešnjek, ki nam bo skladbo Klopca želja v njenem avtorstvu in avtorstvu gospoda Aleksa Volaska podala svojo glasbeno dlan, nas virtualno zavrtela po plesišču in sporočila, da je vredno kreirati skupne dogodke, da bomo s pogledom nazaj srečni in zadovoljni ter pomirjeni s tem, kar imamo in s tem, kar smo skupaj ustvarili. Saša Lešnjek, prosim. Vse najboljše za vas, vse najboljše za vas, vse najboljše.
najboljše, gospodarska zbornica Slovenije. Vse najboljše za vas. Vse najboljše. Lepo praznujte in še naprej tako uspešno, kot je bilo do zdaj. Kako se hiti, ali klopca v parku se ista mi zdi. Koliko ljubezni po ljubov solza je že doživela in srečo našla. Jaz pa čakam te, da povabiš me nocoj. Hvala lepa, Saša Lešnjak, dali ste nam energijo in nam tudi pokazali, kako pomembno si je prisluhniti, da je paleta naših izpolnjenih želja na koncu čim večja. Seveda prav to poskuša na gospodarskem parketu osrednje slovenske regije in tudi širše izpolniti Gospodarska zbornica Slovenije, zbornica osrednje slovenske regije. Sedaj pa smo že prišli do kategorije bronastih, srebrnih in zlatih članov Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Bronasti člani so tisti, ki so z nami že več kot 5 let in v letošnjem letu se nam jih je pridružilo kar 28. Srebrnih, ki so z nami več kot 10 let, je 23 več in zlatih je 19 več in ti so z nami že več kot 15 let. Dragi člani, to, da smo skupaj, kaže, da smo na pravi poti, poti partnerstva in tudi želje po puščanju pečata znotraj osrednjeslovenskega, kot tudi slovenskega in širšega poslovnega okolja. Zato se o pesmi Življenje je kot igra in seveda v izvedbi še ene izjemne vokalistke, izjemne ženske, Anje Rupel, ki je poleg Aleša Klinarja tudi avtorica te pesmi, zahvaljujemo našim bronastim, srebrnim in zlatim članom. Anja Rupel.
dan, ko mi je vse odveč in ne vem, kaj bi seboj. Takrat zaprem se v svoj mali svet, čakam, da mi nilo bo. Danes hudo je, jutri bo že bolje, danes sem slabe, jutri dobre volje. Danes obražim, jutri bom ljubila, se obrača se. Lepa Hani Rupel za to življenjsko pesem, ki lepo ponazarja, kako se vrti naš gospodarski svet. Vsak dan se srečujemo z novimi izzivi, novimi pravili, novimi in novimi spremembami in v tej življenjski igri je Gospodarska zbornica Slovenije, zbornica osrednje slovenske regije, vaš in naš zvesti partner. Diamantni člani to seveda veste, saj ste z nami v partnerstvu že več kot 20 let in seveda platinasti člani prav tako, ki ste z nami že več kot četrt stoletja, torej že več kot 25 let. V tem času so, tako kot smo pravkar slišali iz ust Anje Rupel, bili sončni in deževni dnevi, dobri in tisti malo manj dobri. In tako je tudi prav, saj se brez vsega tega ne bi znali slišati, začutiti in se dotakniti drug drugega. In letos ne bi bilo v obeh kategorijah po 24 več novih članov, torej 24 več diamantnih in 24 več platinastih članov Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Hvala lepa vam za to zvestobo.
Po oznanitvi te prestižne kategorije pa napovedujemo Petra Lovšina, ki bo s pesmijo Samo en majhen poljub mi dej, katere avtor je poleg Ivana Bekčiča tudi sam povedal, da se lahko igramo policiste in žandarje, da se lahko prerekamo tudi preko sodišč, ampak pomembno je, da si na koncu damo poljub in da je takrat vse tako, kot mora biti. Peter Lovšin, čakamo torej na vaš glasbeni poljub. Vse najboljše, gospodarska zbornica Slovenije, tudi v mojem imenu. Lahko se greva leteče krožnike, robarje in žandarje. Lahko v žlici vode utopiva se najne male mornarje. Lahko se zmerjava z oči v oči, lahko od tega tudi kakšen advokat živi. Lahko to delava zelo na glas, lahko se mučiva zelo počas. Je pa še ena druga možnost, sam en majhen poljub. Greva med dvema ognema, kavboje in indijance. Lahko v radnem listu prekličeva se najne stare romance. Lahko se zmerjava z oči v oči, lahko od tega tudi kakšna advokat živi. Lahko to delava zelo na glas, lahko se mučiva zelo počas. Je pa še ena druga možnost, sam en majhen poljub mi dej in se bom tako kot prej. Sam en majhen poljub mi dej in se bom tako kot prej. Yeah.
In za konec, kot češnjica na vrhu rojstnodnevne torte, sledi še zadnja, sedma kategorija članov. To ste, dragi člani, ambasadorji zbornice osrednje slovenske regije, vsi tisti, ki ste z nami že več kot 30 let in letos se je tej najvišji častne kategoriji pridružilo kar 68 članov. Ni besed, ki bi opisale ponos, hvaležnost in seveda globoko spoštovanje, da ste vsa ta leta z nami, da smo partnerji, da smo srčno povezani drug z drugim. O pesmi Izaka Palme z naslovom Če te kdaj izpustim iz rok avtorjev Urše in Maja Vlašiča bomo začutili to zadnjo kategorijo, torej kategorijo najzvestejših članov ambasadorjev Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Njegove glasbeno obarvane besede kažejo predvsem na pomen zvestobe in spoštovanja drug do drugega, tako kot ga čutimo tudi z vami, drage članice in člani. Če bi se zdaj ločili, bi to pomenilo, da živimo naprej le s polovico srca. Mislim, da te besede natančno opišejo povezanost, sodelovanje, spoštovanje, odgovornost in ne nazadnje pripadnost v dobrobit vseh skupnih trenutkov z vami, dragi člani, ambasadori Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije, kot seveda tudi vsi ostali člani v že omenjenih kategorijah in seveda nas, Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije. Vsi vi ste nam pomembni, saj le povezani in družni lahko ohranjamo naše osrednje slovensko gospodarstvo močno in cvetoče. Naj torej še zadnjič danes spregovori glasba. Veliko uspeha še naprej, uživajte. Da izpustim iz rok, da poišče svojo pot, če boš šla, bom živel s pol srca. Če te kdaj izpustim iz rok, te izkovom na okrog, ko najdem te, tek da izpustim isto, da poiščem svojo pot, če boš šla, bom živel s pol srca. Če tek da izpustim isto, te izkopom na
Tako, spoštovane članice in člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije, s to lepo pesmijo Izaka Palme smo prišli do konca današnjega druženja, a tudi po mojem slovesu ostanite še nekoliko z nami, saj bomo še enkrat zavrteli vsa imena članov po vseh sedmih kategorijah, torej mladi, bronasti, srebrni, zlati, diamantni, platinasti član in član ambasador. Dragi člani Gospodarske zbornice Slovenije, zbornice osrednje slovenske regije, še enkrat iskrene čestitke ob tako svečanem jubileju ter seveda hvala vam za vašo zvestobo ter vaše in naše partnerstvo. Naj nam povezanost pripomore k doseganju zavidljivih rezultatov tudi v prihodnje. In seveda veseli bomo, če boste še naprej delili vse svetle, kot tudi tiste malo manj svetle trenutke oziroma barve z nami. S predanostjo bomo poskušali iz njih narediti sliko, ki bo puščala pečat v osrednjem slovenskem in tudi širšem slovenskem poslovnem prostoru in okolju. Hvala tudi Združenju SAZAS in vsem današnjim izjemnim glasbenim gostom. Danes je res, da nismo srečali v živo, a medtem ste že prejeli vabilo na vrh gospodarstva, ki bo 23. marca na Brdu pri Kranju. Vljudno vas prosimo, da se prijavite in da se torej že prihodnji teden srečamo torej tudi v živo iz oči v oči. Želimo vam veliko uspehov, tako osebnih kot poslovnih. Bodite zdravi, pazite nase in ostanimo povezani. Pa srečno!